Kam pa kam, rdeča kapica? O, Bog, ti si, skoraj si me prestrašil. Ponavljam vprašanje. Kam pa kam, rdeča kapi? Ker ne opisaj, nisem gluha. Vse pa kaže, da si ti slep. Kaj ne vidiš, da sem njena babica? Ne reci. Po glasu in munju sodit si res babica. No, potem pa kar dalje, kar pojdi svojo pot. Sam se bom ponovno skril, ker moram presenetiti rdečo kapico, ki bo šla tudi mimo k svoji bolni... Babici! Kako pa to veš? Pravljico znam vendar na pamet. Milijonkrat sem nastopala v njej. Žal pa ti moram povedati, da je nocoj malo spremenjena. Mislim, da imam pravico izvedeti, zakaj in kako je spremenjena. V pravljici gre kapica obiskat svojo bolno babico. Po gozdu nabira gozdne sadeže in rožice. V košarici pa nosi domačo potico za bolno. Dovolj, da te prekinem in opozorim, da sem tudi jaz že milijonkrat nastopil v ta isti pravljici. Želim izvedeti za spremembe. Razumeš ti mene? Spremembe. Kako naj se obnašam, če se kar naenkrat ti pojaviš v gozdu? Mendana boš zahtevala od mene, da te bom kar takoj tukaj požaril. Da ga ne bi mogel. O, da ne, ne poznaš me dobro. Ne, da bi se hvalil, ampak ti vseeno zaupam, da sem najbolj krvoločen volk daleč na okoli. Tisti volk iz pravljice o sedmih kozličkih je bil pri meni na praksi. Samo toliko, da umeješ. Si končal? Zdaj pa dovoli, da ti še jaz nekaj zaupam. Z dovoljenjem. V resnici si ti en dober volk. Malce star, ampak dobrega srca. Si prepričana? Pa še kako? Če me ne bi bilo pred otroci sram, bi se kar zjokal. Tako me je ganilo. Vsi me imajo za hudobo in že celo stoletje moram prenašati krivice tega sveta. Kaj pa bodo živali rekle? Babica, ti lahko rečem dve povedi? Le, daj. Rad te imam. O, ti moj mili volk. In druga? Kaj mi imaš še povedati? Da ne bom požaru. Pa čeprav sem lačen, da bi vovala požaru. Dobro, nekaj malega se bo že našlo. Poglej! Čevapčo, men da ne bom jedel. Pazel, kdo pa pravi, da ti bom dala? Pa to so vendar orehi. Orehi za potico, ki jo bom spekla. Za... Ti volk, te lahko nekaj prašam? Vprašaj. Pa mi boš po pravici odgovoril. Kaj pa je s tvojimi očmi narobe? Ne vem, verjetno starost. Skoraj nič ne vidim. Zanašam se samo na von. Kaj pa je doktor rekel? Kakšen, kateri doktor? Doktor, ki samo pravi okulist. Tisti, ki ti je predpisal očala. Pri nobenem okni kodi okli nisem bil. Ja, kje si pa potem dobil očala? Pred letom sem jih našel prav na tej jasi. Verjetno jih je izgubil kakšen gobar. Gobar? Ali pa gobarka. Mene ni bilo tu. Sem na tisti sosednji jasi obrezal za rdičo. Ti, babica, povej mi no, kaj pa je pravzaprav narobe z rdičo kapico? Kaj ne veš? Bolna je revica, hudo kašlja, pljuča ima polno zastrupljenega mestnega zraka. Pa sta jo očka in mamica dala k meni na deželo. Kašlja praviš? Hudo! To so bronhi. Površičke, že hrim, že brzim, že letim. Kam pa kam, volk? Krdeči kapici! Ježiš Marija, pa jakaj ne bo naredil?
Otroci, kaj pravite? Bo pojedel jo bo. Da je bo kaj hudega naredil? Ne, ne bo. Da ja ne bom požrl. Da ne? Ne. Joj, kaj pa če jo bo? Ne bo. Kaj pa vi pravite, učiteljice? Boja. Ne. Joj, jaz pa mislim, da je zdaj volk dober in da je ne bo. Ali naj pošem polovce? Ja. Ja. Ja? Ja. Ne. Ja. A ne? Ne. No pa ne bom. Mislim, da je najbolj pametno, če sama takoj pohiti za kosmatincem in prepreči morebitno nesrečo. Pri volku človek nikoli ne ve. Je odprto? Kdo pa je? Volk sem. Se me nič ne bojiš? Malo se te seveda bojim. Preveč pa spet ne. Sem slišal, da si bolna, pa sem si rekel... No, kaj si si rekel? Ah, rekel sem si, nič te ne stane, ko greš že tudi mimo, če greš malo na obisk k rdeči kapici. Oh, to je pa prav prijazno od tebe. In pozorno. Seveda, pozorno tudi. Daj, sedi sem k meni. Ti, volk, kaj pa je s tvojimi očmi narobe? Poglej, tule je v telecnjaku. Tega mi je dal moj dede, govoril je, da je tega te leta lastno zobo zaklal. Au! Kje so ti časi? No, je tule sem ti prinesel zdravilni zvarek. Sirup je narejen od vršičkov jeloške smreke. Pravijo, da je ta smreka najbolj zdrava za pljuča. Žajbel sem pa nabral v Sivški dolini. Mleko je pa od tolminskih krav. Ja, kje si pa termovko staknil? Na Ratitovcu. 3 dni sem jo opazoval. Na nekem štoru sredi jase. Verjetno je pozabil kakšen prijatelj Ratitovca. Odkud pa sklepaš, da je bil prijatelj Ratitovca? Oni niso vajeni nositi termovk s seboj. Kaj me gledaš? A je kaj narobe? Če je ne bi jaz pohopsal, bio pa kakšen lovec. Joj, lovec? Ne skrbi, ne boga. Smo mu javili, da je pravljica spremenjena. Pa je šel na službeno pot, nekam v južne gozdove. Slučajno mora biti veš, zakam je dobil potni nalog. No, tega pa ne vem. Pa me tudi ne briga. Praviš torej, da bi spila to tvoje naravno zdravilo, ki mu praviš zvarek? In to takoj, dokler je še vroč. Prav. O
otroci, ali ne spijem tole. Ne. Ja. Ne. Ja? Ja se... Ha, slišiš, Vok? Otroci pravijo, da je strup. Naj ne pijem. Naj me pripriči lov za dane, če ne boš takoj ozdravila. No, malo grenko je bilo, pa tudi malo sladko. Ampak, grlo me pa res ne boli več. Pa tudi kašljaš ne, si opazila? Kako ne bi? Joj, Vol, ti si en dober in prijazen Vol. Nikar, tako je rekla tudi babica, pa mi je šlo na juh. Babica? In kje si jo pa videl? Na jasi se je potikala. Morala bi biti že zdavnaj doma. Da ji nisi kaj naredil. Kako naj jo požrem, ko je bila pa tako prijazna z mano? Najprej sem se izjokal pred paznik, potem sem pa tekel pozdravilo zate. Pa me da ja ne bomo jokali, no. Sliši, Volket. Saj me je sram, ampak sem tako občutljiv. Daj, no daj. Rajši kakšno veselo za pojva. O, to pa! Tri, štiri. Si otroci, kar vas je, Volka se hudo boji, tega pa nihče ne ve, tudi on ima srce. Zver to huda je beseda, Volk je zver tako uči, da pa človek je zverina, tega reči se ne sme. Z volkom sivim zdaj prepevam, nič več tukaj ne samevam, spet sem zdrava, spet rdeča, znaju pa res spremlja sreča. Au, au, au! Nikoli nazaj še nisem slišal volka tako lepo tuliti. Kdo je to rekel? Ne vidim ga dobro. Pa tudi nič dobrega ne uoham. Volk, nič se ne boj, samo lovec je. Ustrelil me bo. A, nič te ne bo ustrelil. Kaj ne da ne, strič lovec. V to pa še nisem čisto prepričan. Bom vprašal bazo. Otroci, ali naj ga ustrelim? Ne. Ne, ne ga. Ja. Kaj? Ne. Spoštovane učiteljice, tudi vas sprašujem, če ga naj ustrelim. Potrdite, zdvigam rok. Ne, ne. No, si slišal volk? Nič nisem videl, ker nič ne vidim. Potem pa snemi očala. O, zdaj pa vidim. Kapica, babica, spet dobro vidim. Skoraj si upam trditi, da vidim kot maček. Da bi se, prosim, malo umiril in povedal, kje si dobil očala. Našel jih je v gozdu. Od nekega gobarja pravi, da so. Kozel? No, take psovke pa še ne. Kaj pa natikaš na se stvari, ki niso zate? Taka le frajerija bi te lahko ostala očiti. Ljubo je že videl volka z očali. Jo, čisto si ga prestrašil. Kar drge ta, je pa res, dragi volk, da ni zdravo, niti prav, če si lastiš stvari, ki jih ne znaš uporabljati. Tudi ni prav, da smo zdaj, ko se je vse srečno izteklo, tako nejevoljni. Ste pomislili na to, da sem jaz spet zdrava? Volk vidi, lovec je hud, babica bo pa malo zbolela. Ta je pa lepa. No, samo malo. Toliko, da bomo drugič spet lahko nastopali v pravljici strica Grima. Jaz bi raje ostal tu. Pri vas. To pa ne. Kapica nazaj k očku in mamici, ti lovec v lovske revirje, ti volk pa v gost. Ja, še prej bi pa eno zapili. A je tako? Tako je.
Pravljico smo zdaj končali, babi radi še ostali. Ja se bi dal saj za čas, na sobišče didek mraz. Dobri bog pa lovec stari, babica in jaz se vida. Vam želimo srečo mir, najprej nihal vsak prepir.